to so pa res prvi znanilci pomladnih sap. Gospa Dušica, Šiška pomeni šiškarjem marsikaj. Kaj pomeni vam? Glede na to, da ste preživela do 46. leta otroštvo, potem pa ste se v Šiško vračala. Enkrat kot pešec, drugič kot predavatelj in seveda velikokrat tudi na potep. Povejte temeljne značilnosti lege in položaja Šiške. Ja, gotovo ima Šiška en svojstven položaj. Na eni strani je tako rekoč predmestje mesta, danes že tako rekoč lahko rečemo del mesta, na drugi strani pa je ohranila nek status stare vasi. No, včasih so rekli pač prva vas Ljubljanska, pa Pušelc Ljubljana in vse to, ampak dejansko v Šiški se je že začela Gorenjska. Tam, če gremo, beseda Šiška pomeni hiška, ker stari šiškari so H pa Š zamenjavali. To se pa tukaj so bile stare kmetije, tukaj je bilo doma neki starosvetno življenje, starosvetne slovenske vasi. V tesnem stiku z meščanstvom. Vendar pa morava pridati ugotovitev, da so bili šiškarji vedno nekako do sebe. Pripojitev do Ljubljane je bila z začetkom prve svetovne vojne, kar je sorazmerno pozno. Šiškarji so ohranili tudi nekako odprtost, kot ste omenili, proti gorenjskosti, vendar je pa treba omeniti, da je bilo tukaj izrazito več nacionalno razpoloženje, da so z vzpostavitvijo železnice prihajali v Šiško različni narodi. Tudi po železnici bi morebiti rekla o tej raznovrstnosti in razgibanosti. Šiška namreč ni imela značilnega ljubljanskega vedenja. Imela je neko svojo posebno vedenje in seveda niso ravno vsi odprtih rok sprejeli, da so pripojeni k Ljubljani. Kaj bi dejali o tem? Ja, če gledamo na tiste čase, je to zelo res. Šiškari so imeli poseben status in je hotel biti šiškar, ne Ljubljančan. No, če gremo zdaj malce nazaj v spomine mojega očeta, ki je bil 15. leta, je bil prvič mobiliziran vojak v Ljubljani, je rekel, da so pač Ljubljančani v nedeljo popoldan šli na izlet k stari cerkvi. Na dobro vino. Na dobro vino pa eno klobaso, tako je. Ampak so šli iz Ljubljane v Šiško. In Šiška je hotela ostati Šiška in biti to svojo samobitnost. In Fran Erjavec je prav tako po svetu svojo novelo, potopis poti iz Ljubljane v Šiško. Vi ste tudi v svoji publikaciji Šiška, prva vas Ljubljanska omenili Franja Rjavca kot nekoga, ki prihaja iz Ljubljane v Šiško. Tako je, iz enega kraja v drug kraj. No pa če gremo še malce bolj v ljudskost, recimo pesem Kje so tiste stezice, so šiškari po svoje. Pa sem Šiško v vas hodil, sem gladil steze, pa sem Šiško v vas hodil, sem gladil steze, pa sem Šiškarca vprašal, če kaj mara za me. On je stezice tam še gladil,
to še ni tako dolgo od tega, ne? Tako da je bila Šiška zares vas in je želela ostati ta vaška starosvetna slovenska vas. Rodil se je v Idriji, nadaljeval je življenjsko pot v Pragi, se vrnil v Ljubljano. Mogoče je manj znan podatek, da je bil svoj čas tudi dijak slikarja Riharda Jakopiča. Vendar se je kasneje povsem preusmeril v tehnične vede. Tehnične vede, združene z umetniškim čutom, pa so mu prinesle izjemno zanimanje za konstrukcije, zlasti konstrukcije letal, športnih objektov in sploh je bil zelo usmerjen tudi v šport. Gospa Dušica, povejte kaj o povojnih letih Blovtka v Šiški. Jaz lahko povem spomine 9-letne deklice, ki smo tukaj, kjer je danes Tivolski park, smo sloneli gor na zidu in gledali Blovtka. Mi smo eno neizmerno spoštovanje imeli do njega. On je bil takrat trener, bomo rekli, drsalnega podmladka. To so bile deklice in dečki stari 7, 8, 9 let, stare drsalke in potem so okrog njega, tam jim je kazal, kako se drsa. No, to so moji, bi rekla, otroški spomini na njega. Predvsem pa gre za resnično osebnost, ki jo naša generacija nosi globoko, z velikim in globokim spoštovanjem. 50. leta so bila tudi usmerjena v šišenske objekte v Šiški. Ena izmed njih je prav gotovo skakalnica. Kaj bi lahko rekli o tej dejavnosti, da je bil konstruktor športnega objekta v Šiški? Ja, no te skakalnice se pa dobro spominjamo. To je bilo tam prav v bližini stare cerkve, v bližini Galetovega bloka, kot smo rekli. In so tam bile tekme in smo tudi kot šolska mladina šli to gledati in je bil to en zares en objekt, ki ga Ljubljana imela kot morda redko katero mesto, da ima v sklopu samega mesta smučarsko skakalnico, bomo rekli. In to je res njegova zasluga. Blovdek je pričel pri letalih. Poleg bratov Rusjan in Hermana Potočnika je nekako tretjo pionirsko ime letalskih konstrukcij. Po drugi svetovni vojni se je povsem preusmeril v šport in v športno dejavnost. Vi se ga kot 9-letna deklica seveda spominjate, ko je bil v zagonu za šport. Kaj bi pa o njem rekla kot o človeku, katere sposobnosti, katere nadarjenosti je vse za vas imel? Kot preučevalka domoznanstva ste verjetno pogosto grad naletela na njegovo ime v različnih virih in na različnih področjih. No, recimo to, ko ste omenili njegovo letalske konstrukcije. No, to sicer se je šele po vojni vedelo, da je delal model letala, ki naj bi porušil viadukt v Borovnici. Med vojno je bil to tako strateški objekt, ki ga je bilo pač treba porušiti, pa so pač zavezniška letala to, ampak da je Blovdek v ilegali delal tak projekt, potem da je imel načrte, kako bi po vojni bil na gradu športna igrišča. Ves čas je bil usmerjen športno, konstrukcijsko, predvsem pa ga poznamo kot izjemnega pogumneža
v delu za osvobodilno fronto. On je bil lastnik Ilirije, no in vemo, da je tam imel bunker, kjer so preizkušali vse mogoče, tiste dušilce za puške pa tako. Tako da je bil zares tesen sodelavec osvobodilne fronte. To je pa sedaj ulica mojega otroštva. Ja, vojna je mojemu otroštvu prinesla lakoto. V tej hiši sem živela do leta 1946. Leta 45, pred koncem vojne, pa je bilo nebo na Češko prekrito z zavezniškimi bombniki. Kaj bi lahko rekla, da Šiška meni pomeni? Sigurno mi pomeni otroštvo. Čeprav je bilo to otroško težko in trdo, iz vojnih časov, lačno in vsega pomankanja polno, pa vendar zmeraj bomo mislili, da so mlada otroška leta tisti lepi časi in tako tudi jaz sprejemam Šiško. Pomeni mi zares otroštvo, svetlo otroštvo, če tudi ni bilo vedno zelo svetlo. Vsak korak po ulici Šiške je povraten in nepovraten. Tukaj je srce Šiške.